Skozi vrata na ulici Jakoba Aljaža 4 se je naš tokratni sogovornik Franjo Potočnik od leta 2000 do danes odpravil na najvišji slovenski vrh kar 1053-krat. Danes smo ga obiskali, da vidimo, kaj počne zdaj, ko je nemahne vsak dan proti Triglavu. Kot on sam pravi, prčkari. In kaj točno s tem misli, mi je obrazložil takole. Prčkarije nekako zajema, da z večjih področju delaš. Jaz sem kaj, doma, ki sem staro hišo podiral že, pa vse to na novo, pa sem potem bil zidar, elektrikar, vodovodar, keramičar, ne. Potem, če pa rečem, tudi pisarije, ne, začel sem malo slikart, pisal sem besedila, pa je tudi malo poezije, tako da jaz tako temu rečem prčkarijo vsega pomalem, a ne? Vendar Franjo ni imel samo talenta za umetnost, temveč tudi za šport. Težaško delo na kmetiji ga je tako ukrepilo, da je, kot sam rad reče, postal cah. Zatorej ni čudno, da so njegovo vzdržljivost in moč upazili tudi drugi in ga poskušali zvabiti v njihove vrste. In sem dobil povabilo, pa en mi smuče dal brez okovja, en čevle, še stare Jugoslavije, ne. Kolega si mizarja učil mi smrekove deske mi palci naredil, tako naprej, ne. Nenamontirane smuče nesel pod pajsko in v kotlah smo imeli zvezen trening in men bi bilo zelo naroden, zdaj pa, ki je bil kolega domačin tle, ne. Pa še trije Gorjanc, ko smo skupaj hodili v Metalurško, smo se poznali, ne, tako da mi, ampak jaz sem bil zapostavljen tam in on so kilometrino nabirali, ne, jaz pa brez tehniki, brez vzga, ne, pa vem, da trener je bil tudi pokojni Žema dober, ne, in mislil, ko ga so tega Revčka poslali, ne. Po 10 dneh smo imeli pa izbirno tekmo, in v kotlah ni bilo dost snega in smo hodili gor po Duršlo. Gor je bilo pa tako, tudi ena kmetija in je bila samo, ravnina je bila samo, kar je bilo nive. Tako je bilo pa vse v bregu, tako ki tle gor pri nas nadovjem, pri Sedučnikova, ne. Smo imeli 12 kilometrov, 2 kilometra je bil krog in to se je vse videlo, ne. In jaz sem bil čist abrveznik po domač povedan, tudi nisem vedel, da se na pol minute štarta, pa koliko lahko pritečeš, ne. In sem dober šel, breg sem šel, močen sem bil, smuč sem se hit navadil tekaškah, da sem pelil, sem znal smučal. Ravnine bo pa za mojo srečo tako malo, k tehniki nisem in krog za krogom in nazadnje sem bil celo ta 5-16 je bilo pa izbranih za reprezentancov. Zaradi obveznosti na kmetiji in v službi se Franjo ni mogel posvetiti športni karieri, zato je raje ustvarjal. V njegovi zbirki je polno slik, umetniških instalacij, poslikanih predmetov in še bi lahko naštevala. Posebej zanimiva je zgodba o instalaciji, ki je pravzaprav okostje nekdaj živečega bitja. To je en tak spomin, tole in je 8 ali 8, največ 10, ampak se zdi, da je 8 let, je na rožc medved prišel in je kravo, ne, tam. Jaz sem hotel tu gledati, kaj je to bilo točno, ker lovc je bil pastir gor in je takoj prežil naredil, ne, da bo hodil medved kravo in to je bila ustrmin in jaz sem tisto kravo povonil. Sem gledal, če so ptičko, ne, kjer potem pridejo. Povonil, da sem, in je krava bi rekel, da leži, da je normalna krava, če ne je bila v bregu dol, da je imela glavo dol. Čist cela, napihnjena, kjer je začela razpadati in tist plin, ne, se je lepo zgledal, nič. In zdaj sem hodil in je dvakrat, trikrat meni, sem šel gor, potem pa padel sneg. Na jesen je 30 cm, enkrat pridem gor, pa nič več ni bilo. Sem pa kje malo kože, pa kosti. In sem te kosti vzel, ne, kar tako nič, da bi vedel, kaj bo, ne. Pa sem pa naredil takole notri špindel, da sem jih zašravil skupaj, pa takole
In od spodaj sem še tamle hieroglife napisal. In to tako, kot kar je star spomenik tamle južnoameriške, bi rekel, zgodovine, a ne? Gori pa jajc, kakor počelo življenje. Leta 2000 pa si je Franjo zadal poseben cilj. Ugotoviti, kaj ga v tistem trenutku najbolj veseli. In to ni bila lahka naloga, saj je Franjo mož mnogoterih talentov. Za 65 letnico mi pa čist tako na misel prišlo, da bi vzel dopust in čen let, čist samo zase, a ne. Takrat sem se še malo ukvarjal s fotografijo, malo sem pisal, a ne, ampak sem rekel, se pa temu malo po svetu malo več, a ne. Pa se nič nisem toliko mogel odločiti, pa sem pa sam pri sebi nekako, koga pa če bi zdajle na Triglav začel hoditi, malo večkrat, a ne, pri 65 letah, in smo imeli dva psa, ne, pa sem pa računal, da je bila ena številka okrogla, pa se ni stekala, ne. Pa sem pa enostavno rekel, 200 krat na Triglav, a ne. Prvega objem po noč sem pa štartil z radov, ne, ne. Zelo hitro smo se bližali, pa sem pa jaz rekel, a ne, kolegu tlej iz Aljaževe ulice, a ne. In da bi še naprej, ampak v eno humanitarno akcijo, da bi to zadeva stekla, ne. Seveda pa je pa kolega je takrat še v bolnic delal, pa s kirurgem, a ne, doktor Andolškom sta bila kolega, ki tudi sam navdušen planinc, a ne. Smo nekako stopili v akcijo, a ne. In smo pol takrat še v moj stran deloval ta podjetje, ki so tudi delali in čas vozičke, a ne. Invalidske, tako da so nam on podarali en voziček in voziček so kupili tukajšnje, del, ki so imeli kamione, prevozniki, pa tako naprej, ne, da smo aketirali okol, pol so meni tudi uredili, da sem na samih pohodah lahko zbiral denar, tako da si nabral kar precej denarja, ne, meni se zdi, da je bilo 5 vozičkov, pa še pa 2 tiste mize in prevozne, in to je eno lahko tudi operacijo gor narediti. Na vprašanje, ali so bili planinci radodarni in so z veseljem primaknili kakšen tolar, ki skupičko odgovori, da zelo radi, a da se je zgodilo tudi, da je? Eden prišel s planike gor, ne, pa sem jim, jaz sem se predstavil, a ne, zmeren sem dovoljene s sabo in vsega sem upisal, a ne, noter. Razen, če so bili za društvo, da je bilo, a ne, da ne, ni bilo posamezno, so rekli, kar na društvo, a ne. In ja, sem pozabil, sem dol, ne pozabil, sem pustil dol v koč, pa, a ne. In sem videl, da ima tlele tiste malo pašek, da imaš, da nima dokumentov sabo, pa neč. Seveda, pa jaz sem bil zelo tako hiter, a ne. Grem in 200 metrov naprej sem ene lovil, a ne, je bila grupa, pa sem se tudi predstavil, pa so začeli kasirati, pa je pa on prišel, a ne, ki sem se tisti odposlal za mane, rekel, jaz bi tudi dal. Mislim, bi bil vsaj tih se osmešil, a ne. V času humanitarne akcije je Franjo spoznal mnogo somišljenikov, zato so ustanovili neformalno združenje Društvo prijateljev Triglava. Se to je bilo s temu namenom in društvo je še zmeraj, a ne, konc marca smo imeli to občen zbor, sicer, ne vem, članov je bilo, zdaj ne vem, koliko jih je, ampak bilo jih je 21, ampak ene 17 je bilo takih delovnih, a ne. In mi smo imeli parkrat čistilne akcije, ne, pa tudi zdaj, zraven, tudi kaj vem, tudi kaj smo popravili, a ne, tudi smo bili pod stavk stol, pa smo mi, a ne, ga je bo treba obzidati, to si rušil kamne stran, kot zajle popravili, pa pomagali so, tudi gor smo, kaj vem, pa ki je bila kapelca, mi smo doskrat prebelali not, streha, ki začela zamakati, velik takih zadev. Ozaveščenost ljudi, ki zahajajo v gore, se je tudi po zaslugi akcij gorske reševalne službe in policije izboljšala. Slabo opremljenih planincov na tikačih na vzponih tako ne srečuje več. Velik se je spremenil, naprimer, kaj vem, če rečem, zadnjih 10 let, naprimer, glede tujcev, a ne, odnosa, namreč, kaj vem, zdaj je štandard toliko narasel, prej so bili pa, naprimer, Čeh, Polak, Mađar, to,
To je bilo, breku, on so za sabo pušali. Skrivaj so še zmeraj šutore postavljali hiter čez noč, pa zgodaj zjutraj podrali pa to. In za njim so ostali, poj, tiste zadevšne, piksne, ne, tak, nek so bile še flaše, ne, zdaj to pločevinke in vse en mal drugače. In, in tudi ni bilo, ni bilo, mislim, za samo kočo ni bilo prihodka. On so to vse sabo prinesli, konzerve in enkrat se spomnim, ki je rekel, meni se di, da je bil 10 let, tega 11 let, meni se di bil gor oskrbnik, ki je rekel, snot se pa čudež naredil. Je rekel, sem rekel, koga je pa bilo, je rekel, dva sta prišla na večerjo. Ne? Dotaknila sva se tudi razvoja Mojstrane in njene usode, če bi se tukaj razvila industrija in ne turizem. Tle bi bilo škoda, da bi bila industrija. Mislim, ker imamo pa le toliko lepot, ne? Vse je že bilo dosti sinice tist, pa to je bilo že tega preveč. Ne? Jaz se spomnim, ko sem šel na Vrtaško, vem, tako lepo zim doskrat, do Martuljka je prišel tist, prav kukar, kukar rdečka sta megla, ne, tok prahu je bilo, ampak takole nis videl, ko sem bil, ne. Ko sem pa gor gledal z vrha tist čist zrak, ki je bil, ne, pa prav videl in to si raztezil in to, če bi bilo še tlele, to bi bilo pogubeno. Sam razvoj kraja se je, kaj vem, se nekako umiril. A ne? Franjo ima tukaj v mislih predvsem obdobje po drugi svetovni vojni, ko se je razvoj kraja na podlagi perspektivnega načrta razvoja turizma v dolini zaustavil. Najbolj nazorno situacijo opiše citat iz dopisa, ki ga je Svet za turizem in gostinstvo pri občinskem ljudskem odboru Jesenice poslal turističnemu društvu Dolje Mojstrana. Mojstrana se razvija v predmestje Jesenic, kar ima za posledico, da se njen turistični pomen v Zgornjesavski dolini zmanjšuje. Zato se ne predvideva gradnja posebnih turističnih objektov. Ta dokument je na razvoj Mojstrane kot turističnega kraja še dolgo vplival. Zato je Franjo mnenja, da... V mojem bo kar en lep čas trajal, da se bo ta turizem nekako dvignil. To je samo od dobre vole posameznikov, ki garajo na tem področju. Hitrega razvoja pa ne bo. Hiter način življenja je vplival tudi na odnos do gorništva. Vse se spreminja, mislim, sam način. Naprimer, včasih so šli v hribe, pa je to 2 dni trajilo. Ne? Zdaj pa to na brzaka rečemo. Ne? Vsak pride z avtomobilom, kondicijsko so vsi več ali manj dobro pripravljeni in to zaprav, kaj je, dobrega pol dneva, pa gre. Ne? Mislim, včasih je bil noter, tam, ki zdaj skladiše imajo, tam so bile skupna ležiša, to je bilo družina, to je bilo smeha, to se ni nad spava. Ne? Zdaj, vsak z avtom pride. Če sploh prespija. Ne? Franjo, povejte mi, kateri letni čas vam je najljubši in zakaj? Meni je sen, oktobra, poj. Prvič, ni ljudi, a ne? Ni ljudi, žival pride, žival ima tudi mir. Takole, jaz sem že zajahal gamsa, ne? Ampak sem mislil, da je mrtv. To je najlepši spomin. Pa jaz grem, to je bilo pa... fajn konc oktobra, meni se zdi bilo, pa vidim takole, to je bilo, ko se že obrneš na vrh, na 1200 metrov, pa v krmo dola, ne. In pa vidim gamsa takole na stez, pa ga bo jaz grem takole okrog njega, od spred pogledam, ja, ki ima pa glavo, pa grem odzad, ne. Čist je bil tako. Pa sem rekel, zdaj ga bom pa z nogo takole v hrbet, da ga zasukil, da ga videl po rogeh. A ne, je bolj mlad, stari. Takrat pa ga skočil lahko. Pa aparat sem imel v ruksaku, a ne. Ga sliko tega posnetka, ne, nobeni muzej, je bil ga za jahu takole, ker ni mogel ostati, ki bi od spod, a ne, takole. Če bi se vse. Je tako šel gor, pod Drašk vrh gor, v plas, mislim. To so ču... Ampak gams mir je bil,
toplo je bilo in to sem jih že večkrat videl. Enkrat mi je en kus rok takle kamen mi spustil dol in jaz sem bil že tako, kukor mejem menega, pa zaslišim kamen, tuk, se je valo, ampak je bil ploščat gaj. Jaz sem rekel, ki takole skala gor, sem rekel, si ni nič počel, ne? Pa pogledam nazaj ga, pa vidim, ki stoji takole gor. Pa sem šel pa drug dan pogledat gor, je policijskega kamna tokle vzemel, pa malo na vrh in ga izkobil. Pa sem pa enemu lovcu povedal, je rekel, to čez ti kukor na njegovom vzemlju, da je strd, da je prav kukor jezen, ne? Mislim, doživiš veliko stvari, če si sama, ne? Zato jaz tudi nisem prej hodil nad s palcem, prav zaradi žolijo, ne, pa ponoč to vide stvari, če greš pa ti s palcem, pa poka to pa žal, ne. Če sta pa dva, pa sem pa kaj debata ali pa če jih je več in se umakne, ne. Tako če pa sami pa doživiš čudovite stvari, ne. Vse povedano Franju služi kot inspiracija za nove pesmi. Rizkim pesem vr gore, oznanila je za vse. Če po men se boš ravnal, boš še dolgo grčal stal.